Vsega ni nič doma. Skos je zunaj. Primerjat se je začel z njimi. Od takrat laže, krade in policija hod k nam domov. Ob 7 se zbudiš, vstaneš, pa imaš ob 7:30 zajtrk, ob 8 imaš pa učne ure. Popička jebote! Nekaj je pršel po svoje, umret odobno velik stane in zazvato v smestu. Party pa ganja do plafona. Žele mi je rekel, če bom naredil 2 dima, sem naredil 2 dima, kaj? Jebi ga, pušo je zase po obresti. Niska mu sam ne reče. Stari, jaz naredim še eno pizdarjo, pa grem res zrade, če jebate. Kaj se danes po cesti? Da te vstam pa kao zimo, ne? Vse se plača. Pa ne pride not vsaj, da spije en čaj. Pa zcaj ti je na begu, ti ga pa not vabeš. Ti tak sam nas se gledaš in te boli kurac sam. Sam se je rani! Jedan, ej. Kaj je to?